Okej, okay, spoštovani gospod predsednik, gospoda Načkofa, koliko vredna blagovna znamka Helena Blagne, mi bo tukaj in zdaj pojasnila njena lastnica Helena Blagne. Živo! Dober večer, Marcel. Ok, dej, najprej bi se ti zahvalil, da si sploh prišla v Bučke, ne zelo težko te je dobitne. Ja, to drži. Zadnja leta bolj poredko nastopam na slovenskih televizijah, ampak zate sem naredila izjemo. To zato, ker te cenim, ta intelektualni naboj, ki ga imaš okay, okay, v sebi. Dobro, dobro, dej, vstav konje, ne. Helena, nisem te povabil zato, da me zdaj tapkala po ramenu, ne. No, prosti, Marcel, ampak tega je na naših televizijah absolutno premalo. Posod se samo kregajo, eden drugega diskreditirajo, en drugega pa ne znamo več pohvaliti. Nobene pozitivne energije. In še enkrat bom rekla, Marcel, ti si car. Ok, dobro, hvala, dej, pol intervjuja so govorila o mene, dejva še kaj povedati o tepne. No pa dejva. Ok, dej, Helena Blagne si registrirala kot blagovno znamko, dej, Helena Blagne, odsle ni več sem pevka, ampak je brand. Tako je, gre za premišljeno poslovno potezo, ne, ker menim, da izvajalcu na koncu njegove poti ostanejo resnično samo ime, integriteta in glasbena dediščina. Ok, ampak dej, povej mi, pred kom si se zaščitila, ne? Ano, pred komarji gotov ne, a ne? Ok, dej, to pomeni, da si zdaj dejansko zaščitena kot kraški teran, pa kranska klobasa, ne? No, kolikor je meni znano, ima ta kraški teran in kranska klobasa zaščiteno geografsko poreklo, a ne? Kaj, ti ga nimaš? Ne, seveda ne, a ne? Se, jaz nisem klobasa, a ne? Jaz sem svoj brend, zaščitljena v radu za intelektualno lastnino. Ampak, dobro, ampak vse lahko bi recimo prodajala klobase pod blagovno znamko Helena Blagnene. Res je, marsikaj bi lahko prodajala pod svojo blagovno znamko, a v tem zaenkrat še nisem resno razmišljala, ne? Ta trenutek sem zadovoljna že s tem, da drugi brez mojega dovoljenja ne morejo prodajati stvari, ki vključujejo moje ime. Ok, dobro, to bi jaz, ampak kaj konkretno bi rada dosegla zaščito lika in dela Helena Blagne? No, predvsem to, da se nekateri nehajo koriščati na moj račun. Ok, dovolj dober razlog. Koliko milijonov boš s tem prihranila? Lejte, se sploh ne gre za denara, ne? Tukaj gre bolj za okus, pa etiko. Preprosto ne more vsak, ki ima 5 minut časa, imitirati Heleno Blagne. Ok, dobro, povej za konec, koliko je vredna blagovna znamka Helene Blagne? V pojma nimam, lejte. Zagotovo ima svojo ceno. Kaj, več kot kranska klobasa ali pa kraški teran? Si pa našel primerjavo. Reciva, da je to zaenkrat poslovna skrivnost. Helena, hvala, ker si bila moja gostja. Že konec. Hvala tudi tebi, ker si mi odstopil svoj stol, da sem lahko pokazala svoj lepši profil. Okej, okay. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila Helena Blagne iz levega profila, mi pa se vidimo naslednji teden, bistem času, nisem kanalu. Živo, dio, hvala, ker si bila, thanks.